Kam si začutil, videl sem, da me je pogledal. Pogledal me je, videl, da kome diham in sem skočil. Nov dan, megleno jutro. Včeraj dirka za pokal krvavca, 6. generalno, en teden pred dirko, pred letap. Bomo videli, ne? Overall, v bistvu, zelo zahteven klanec, kot tak, se mi zdi pač performance-wise, pač bomba. Vse, kar zdaj do letap rabimo, je to, da se regeneriramo, osvežimo, pa aktiviramo. Tu zdaj ni več treningov, ki bi bili tako, da nekaj gradiš, okay? Ampak samo refresh and activate. Samo to moraš imeti skozi v glavi. Bliža se letap, tako da za letap bo treba veliko energije in jaz sem se odločil, da vam pokažem, kje dobim energijo za treninge in dirke, tako da pojmo kaj pogledati. Oj! Nekdo se skriva za pultom. Hej, čau! Kako si? V redu, v redu. Tle je zaloga zame pripravljena. Vse smo ti pripravili. Tole kaj, za 1 uro treninga imaš. Evo, bliža se letap, tako da sem rekel malo, da pokažemo ljudem, kje jaz dobim toliko energije. Tako da jaz bi predlagal, da kar pokaževa ene te stvari, ki jih jaz najbolj pogosto uporabljam. Komot? Jaz najbolj pogosto recimo si zaželim gela. To je endurance gel, 45 gramov hidratov. Tako je, to je kar močen gel. To je za recimo na pol ure tazga vzameš, pa imaš vrh glave energije. Tako je. Ja, evo, jaz si tudi pokombiniram za dirke eno super stvar naredim, ker tam vidim, da imaš eno flaško. Ja, res je. Tole flaško vzamem, napolnim gele noter. 2 greš sta noter, takele flaše, tole pol liter, se not zlije, pa lažje doziraš. Ja, samo odpre se, pa že piješ, ni treba nič trgati. Za dirke je to fenomenalno. Če gremo naprej... Glede na to, da bo intenzivnost kar visoka verjetno od začetka, je drink 90 tisto primeren, torej v enem bidonu imaš 90 gramov ogljikovih hidratov, pa eno porcijo elektrolitov. Še ena taka skupinca izdelkov, juice bar nima elektrolitov, tako je super primeren recimo za kakšno ogrevanje, ker še nismo švicali. Točno tako jaz uporabljam, no zdaj pa upam, da neš rekel, da ne redim. Ne, v redu je. Ja, ker je pač malo manj ogljikovih hidratov not, torej 22,5 gramov, je fajn za neko ogrevanje ali pa recimo, kot ti elektrolite dobiš iz nekega drugega vera, gel ima elektrolite, napitek ima elektrolite. Pa malo dopolniš, v bistvu. Pa rabaš ti, ne vem, na 100 gramov ali pa čez ogljikovih hidratov, je tole super. Ja, pa še merca je, to sva se pogovarjala, 22,5, 45, 90, vse je usklajeno. Vse je premišljeno. Ne rabite znati matematike iz osnovne šole, ki je vse premišljali že namesto vas. Pa še en izdelek sem si zamislil, da bi predstavil, ki ga pa zadnje čase velikokrat dodajam tudi v prehrano, v bistvu. Ja. Je pa whey proteina, se pravi, imava sam paket samo proteinov. Tako je, to je pač protein brez vsega drugega, oziroma samo aroma je dodana za okus. Super za recimo po treningu, če imaš ogljikove hidrate iz nekega drugega vira. Sicer pa tudi primeren, tako kot si rekel, daš zjutraj v kosmiče ali pa nekaj tazga in zadovoljiš to potrebo po beljakovinah. Tako da jaz bom zdaj malo nabral za letap. Hvala za celo sezono še enkrat. Morajo o tem, da vsi kolesarji pred velikimi dirkami imajo navado, da se postrižejo, obrijejo ali karkoli, tudi Pogačar se zmeri postriže, tako da jaz sem zdaj postrigel, ker je letap malo. To je za srečo. Za srečo, Mislim, imamo zdaj 2 tehnike. Hvala lepa. Hvala lepa. Pokaži se. Imaš pa... Robertovo stanje, v bistvu, ko je prišel k nam, je bilo kar malo tako zastrašujoče, v bistvu. Govorimo o tem, da se pravi slabo počutje, utrujenost, nespečnost, performance tak, ki je v bistvu šel bolj na dol, kot na gor skozi čas. Se pravi, v bistvu dejansko neki vplivi že na pač počutje, zdravstveno stanje in to v bistvu bilo tudi zame nekako tak prvi Robi, dej bomo mi to zrihtali, pač ne moreš tako naprej, tako sem ti tudi rekel, dej jaz bom zdaj blaža, pa gremo mi pač akcija, ker tole je bilo pa kar. Tako ene slabših stanj med kolesarji, s katerimi smo pač začeli nekako delati. Smo zelo hitro videli, se pravi, energijsko pač nepodprt, prazen, ker v bistvu si dajmo reči, na hlape šel. Tako da kljub temu, da mogoče se je kazalo, da bi potencialno lahko bil Ferrari, je bil tvoj tank tam zelo na rezervnem programu. Ok, pač kar se tiče treninga, dejansko smo začeli tako, da se je volumensko pač ostalo relativno pač podobno, pač si treniral nekje
oziroma pač je bil trening tam nekje med 10 in 12 urami na teden. Predvsem se je zmanjšala pač intenzivnost, se pravi, smo šli na precej lažje treninge, ki so nam omogočali, da smo se pravi poleg treninga se lahko osredotočili, da smo pač prehransko pa energijsko poštimali stvari oziroma začeli rihtati stvari, da je v bistvu tvoje telo pač počasi prišlo na tisto pač gladino vode. Tako da v bistvu začetek je bil tako zelo zadržan, tako količinsko kot tudi z vidika intenzivnosti. Se pravi, te nižje intenzivne vožnje so bile nekoliko tudi lažje, kot si jih mogoče bil vajen, plus se pravi, ni bilo večje količine neke srednje pa visokega intenzivnega treninga, ki si ga nekako tudi bil oziroma pač dejansko si bil vajen iz nekih train road pač programov itd., kjer je zelo veliko bazira na pač tej srednji pa visoki intenzivnosti. V bistvu tam nekje pač prvi test, ta kompleten, ki smo ga naredili, je pač pokazal tam nekih 315 vatov, 320 vatov mogoče zunaj oziroma tudi številke meni na terenu so se pač nekje tam gibale. Tako da zdaj v bistvu pol leta kasneje, glede na to, da ste tudi zdaj dejansko ta krvavec pa roglo pa te zadeve dali mimo, so pa v bistvu številke bolj tam proti 350. Se pravi, tudi krvavec, ki ste ga pač peljali par dni nazaj, govorimo o neki pač poprečni moči za tisto slabo urco, nekje med 345 do 350 vatov. Tako da, v bistvu govorimo tam nekih 10, mogoče še kakšen procent večji napredek, kar je v bistvu sigurno pač overall pri že relativno dobri pripravljenosti, ki si jo pač imel. Pač ponavadi pričakujemo neke manjše premike oziroma trajajo te premiki dlje časa. Ampak v bistvu, ker je tvoje začetno stanje bilo relativno slabo, so se te premiki zgodili relativno hitro. To smo tudi videli, takoj ko se je začelo pač prehransko pač urejati, ko si imel energijo za trening, ko si se ti regeneriral, pač se takoj poznalo, da so pač boljše številke. In mogoče jaz bom rekel, da najbolj presenetljivo je bilo, kako hitro si se na vse skupaj odzval. Vseeno pač pol leta tudi v bistvu neko tako kratko obdobje, kjer se z kolesarji dejansko še nekako spoznavamo, ker pač vedno se je treba pač nekako pač spoznati neke pač rutine, kako pač teče življenje kolesarja, ker vemo, da v večini primerov pač amaterski kolesarji poleg kolesa še 101 drugih stvari, ki jih je pač treba pač nekako ujeti, pa poloviti, pa potem dober v bistvu pač akomodirati v cel teden. Tako da v bistvu ta tvoj odziv, kako hitro so se stvari dejansko pač pokazali na pozitivno, je bil pač tako največje presenečenje, pa katerega smo bili tudi veseli, ne toliko iz vidika samega performansa, kot pa iz vidika dobrega počutja. Tudi, da si ti začel spati, da si se ti zbujal regeneriran, ti pa pač v treningu nisi bil utrujen. Še zdaj se mi zdi, da pač pol leta kasneje ni treninga, ki bi dejansko bil tako, zdaj sem pa pač tako utrujen. Ja, saj je zahtevno, pač se je treba pač pomatrati, tudi teden nazaj po krvavcu si šel naslednji dan narediti še en intenziven trening, ki si rekel pač ok, se pozna, ampak ni to tako, da bi bil že ta cunja. Pač to je tisto, kar je bilo tako pač največje presenečenje, pa v bistvu tudi presenečenje, katerega smo bili najbolj veseli, da si se ti dejansko pač dobro počutil. Sistem pač cel mora laufati, ne samo en del, pač trenažni proces kot tak je sestavljen tako iz treninga, kot pač prehranskega vidika, kot seveda tudi pač drugih elementov, pač socialnega življenja, ki ga imamo, in nekako mora vse štimati. Se pravi, dovolj je treba trenirati, dovolj intenzivno je treba trenirati, dovolj je treba pač tudi pač pojesti, zato da pač lahko treniraš, da se lahko regeneriraš in pač pridejo kdaj dnevi, ko si je treba vzeti pač pauzo, pa nameniti čas nekomu drugemu, ker se vemo pač, če žena ne bo pač vesela, te ne bo pustila na kolo, če pa ji boš daj namenil čas, boš poskrbel, da bo vse štimalo, bodo to na tiste, ki bo rekla, ok, zdaj greš pa ti lahko na kolo. Tako, če bi mogel zdaj reči številsko od 1 do 100%, bi jaz rekel 90%. Zakaj? Tudi v bistvu sem imela midva pogovor, en mesec nazaj po dopustu si bil tako, ok, zdaj pa lahko pač malo pojačamo tudi volumensko trening. Pa sem tako rekel, ne, si še ne želimo, ker pač iz stanja, kjer si pač prišel, pa glede na to, da vidimo, da se pač dobro odzivaš na treninge itd., pač ni potrebe po pretiravanju. Seveda smo s tem mogoče en del specifike, nekoliko daljše dirke kot je letap, postavili na stran. To je mogoče nek minus oziroma pač neko področje, ki se ga da še dodelati, ampak ga z razlogom pa se nismo še naslovili. Ampak vseeno mislim pač, da pripravljenost je v bistvu pač na pač zelo visokem nivoju, ker se pač tudi vidi iz dirk, ki si jih pač vozil. Se pravi, čistko noge dovolj močne, da si zraven, da lahko tekmuješ. Mogoče rahlo ta specifika nekega daljšega tekmovanja še igra vlogo. Sicer tu veliko igra vlogo tudi pač tvoja tehnična plat na kolesu, ker si pač relativno pač nov, hitre vožnje v skupini, spusti itd. Pač to so sigurno še neke pač področje, kjer se da dodelati. Ampak čisto dika pač telesne pač pripravljenosti, se pravi v surovi moči, kaj lahko produciraš, pa jaz mislim, da se pač na nivoju
je, da se pač se pravi, tistimi najboljšimi petimi kosaš. To smo v bistvu tudi načeloma videli na dirkah, ki si zdaj vozil, da pač, če se stvari pač poklopijo, si pač lahko tam zraven. Mislim, ja, sigurno, to so se tudi midva že vmes parkrat pač pogovarjala, v bistvu si nekdo, ki bi mogoče lahko bil še kakšno stopničko više v kolesarstvu, če bi mogoče pač prej prišel, ker v bistvu nivo, do katerega si ti prišel v to kratkem času, očitno pač nakazuje, da pač neke predispozicije za vzdržljivost trening za pač kolo pač so, drugače se to ne bi pač zgodilo v tako hitrem pa kratkem času. Tako da pač ja, definitivno, se pravi, tako kot iz vidika same količine treninga, kot tudi iz pač same specifike treninga, pač je še precej prostora, na katerem se v bistvu pač lahko dela. No. Ampak ja, tako kot sem v bistvu omenil, smo bili mi malo zadržani, oziroma tako jaz, kot pač ostale ekipe, ravno zaradi tega, ker stanje, v katerem si pač prišel, ker se je izkazalo potem, da zelo dobro pač deluje do stvari, je šlo v pravo smer, ponavadi v takih primerih, ko smo tako zelo usičeni, vse gre super, odlično, je treba biti malo pozoren. Zakaj? Ker vseeno, pač temeljna plošča, s katere si prišel, je bila mičkeno naluknjana in kljub temu, da so šle stvari na boljše, se pravi, pač neko pač to stanje, ki si ga ti predelal v letu, mogoče 2-3, ko si v bistvu pač se do nivoja, kjer si bil pač parlezo, pač je lahko pustilo neke posledice, ki jih je treba tudi pač v nekem mogoče daljšem časovnem pač obdobju pač reševati pa postopoma postavljati. Ravno zato, da se ti ne zgodi, da pač po enem letu spet poči, pa si spet na nuli. To je pač primarno. Pač. Kljub temu, da si ti, oziroma pač naš nekak plan je bil na začetku, da se skupaj zastavimo nekako kratkoročno. Jaz sem pa v glavi vedno, pa mi smo imeli vedno v glavi, mi zdaj pač v Robertu razmišljamo o nekom, kot recimo v večini kolesarjev, vsaj nek tak olimpijski cikel, si zastaviš nek približen plan 4 leta, tudi če ne bomo 4 leta pač nadgrevali naprej. Samo zato, da pač imamo v bistvu pač neko progresijo oziroma nek relativno pač dober, zdrav pa pač postopen plan zastavljen. Perfekcionist, zato ker smo se parkrat z trasami lovili, je bilo treba na vsako sekundo, ampak to si v bistvu tako z izkušnjami potem kar dober osvojil, dosleden, pa še tisto najbolj po moje pomembno pa vodljiv. Se pravi, ti si se v bistvu od dneva, ko si stopil sem noter, res brez v bistvu kančka dvoma, vsaj nam ga nisi izrazil, pač si se pustil voditi od začetka do konca, kar je v bistvu naše delo pač res olajšalo, to se pa pač na koncu tudi vidi pač na izkupičku, ki se ga ven potegne. Da boš užival. Pozabi številke, s katerimi se kdaj še mogoče preveč ukvarjaš, da boš užival, da se boš imel fajn, to je to, če boš užival, bo to dobro tekmoval. Ja, jaz vedno rad dam prispodobo z avtomobilom. Robi je eden tistih, oziroma da ima reč večina športnikov, no, ki pride k nam, če smo povsem iskreni, pride na rezervnem programu, jaz temu rečem. Torej, vedno dam moj primer iz prakse, ko mi je pred leti bratran sposodil svoj avto in sem se peljal iz Kopra proti Ljubljani in mi je vrgel na rezervni program in sem se do prvega tunela peljal 40 na uro, pol pa po ravnini je šlo 80. Peljal sem se, ampak to je bil, se pravi, rezervni program. V tisti dani situaciji pač motor rezultiral maksimalno, kar lahko, in podobno je, ko pride večina športnikov sem. Torej, vemo, da je telo na srečo ali pa na žalost, odvisno, ko se obrne, zelo prilagodljivo na en ali drugi ekstrem. Vemo pa, da načeloma ni dolgoročni cilj, da ga držimo v rezervnem programu. Zato je v bistvu pač prvo stanje Robija bilo takšno, kot je bilo, se pravi. Tudi eden izmed naših prvih ciljev je bil, da ga iz rezervnega programa spravimo na normalno delovanje. To je konkretno pomenilo dejansko dvigniti vnos energije, povišati tudi vnos hranilnosti oziroma raznolikosti in pa delati na neki konsistentnosti obrokov in pa tudi samega vnosa med treningom. Ja, vedno, ko začnemo delati s stranko, osnovna naloga je spoznavanje. Robi je izpolnil vprašalnik, povedal je svoje cilje, mi smo te cilje na realističen način poskušali mu predstaviti, argumentirati. Eno izmed prvih vprašanj sicer, oziroma odgovorov je bilo, da je sicer zadovoljen s telesno maso, ampak bi si želel izgubiti še nekoliko oblog na trebuhu. Moj oziroma na tem mestu verjetno tudi smiselno, da ga omenim, se pravi od kolega Janeza Mlinariča, odgovor pa je bil, da bomo najprej začeli ne glede na cilj z osnovami, na to bomo pa videli, kako bo te osnove peljale, oziroma potem posledično se dotakne specifičnih ciljev. Tako da v bistvu tak je bil nek začetek, kar se tiče spoznavanja. Imeli smo neko osnovno, se pravi, predstavitev, na to pa v bistvu obroke, ki smo
jih potem dali v kontekst baru, prilagodili napram pač Training Peaks aplikacijo oziroma pač trenažnemu procesu in pa tudi zelo pomembno življenjskemu slogu, ker Robi ni nekdo, ki večino časa sedi za računalnikom in tipka, ampak je tudi na drug način aktiven, tako da Robi nam je tudi dal kar nekaj podatkov iz svojih predstav. In to je tudi zelo, zelo pomembna zadeva, ki smo upoštevali, tako da nismo samo delali prehrano za treninge, ampak tudi prehrane za gledališke predstave. Ja, hranilnost, sigurno raznolikost, ki sicer Robija še vedno nekoliko daje, to se še vedno so se z Janezom pogovarjali, da imamo še kar nekaj možnosti tudi tukaj za napredek, ampak sigurno raznobarnost, dajmo temu reči, če primerjamo slikovno gradivo, je sigurno pač eden izmed korakov v želeno smer in pa konsistentnost, dajmo reči, pošiljanja fotografij oziroma uživanja teh obrokov, kar je posledično doprineslo k zadostnemu vnosu energije oziroma potem tudi boljšemu počutju, regeneraciji in pa adaptaciji na trening, ker spomnim se, da tudi v vprašalniku je v bistvu Robi omenil, da je ena izmed problematik je bila oziroma je bil spanec, kvaliteta spanca in v bistvu že kmalu potem, ko smo nastavili osnovni, se pravi, del prehrane, se je v bistvu to začelo izboljševati. Ja, sigurno, zdaj zadosten energijski vnos je pomemben. Jaz mislim, da ne glede na to, s kakšnim ciljem pride posameznik, je to neka osnova na začetku, da vidimo, kako pač samo telo odreagira, pa ne samo vezano na trenažni proces, ampak tudi se pravi na del izven treningov, ki je pa konec koncev tudi zelo pomemben. Tako da to je sigurno osnovna zadeva, na kateri smo začeli delati. Ja, v bistvu prehranska podpora, ustrezna prehranska podpora je priprava na tekmovanje in po filozofiji, ki jo pač gojimo pri nas, je v bistvu del zelenih obrokov oziroma obrokov primernih za zahtevne aktivnosti v bistvu zelo, zelo podoben pripravi na dirko, kar pomeni, da tudi športnike ne vržemo pretirano iz ritma, ker je enostavno že navajen nekih osnovnih principov in se potem tekom tekmovanja pogovarjamo samo v specifiki. Oziroma to specifiko začnemo že trenirati prej, v angleščini se temu reče trening gradjat, se pravi trening prebavil, ki ga potem postopamo nekaj tednov, mesecev, odvisno pač od začetnega stanja športnika oziroma pač treniranosti prebavil, predvsem potem prilagodimo individualno. Ja, vedno, ko delamo stranko, ki ima neke više ambicije, poleg tega, da spremljamo prehranjevalne navade, da smo v bistvu redno tedensko na vezi v kontaktu, se na vsake toliko časa preverijo še pač meritve telesne sestave, predvsem če pač ima stranka oziroma Robi v tem primeru pač neke specifične želje, da v bistvu smo izvajali meritve telesne sestave po ISAC protokolu, se pravi zelo poenostavljeno z uporabo kaliperja in v bistvu to primerjali. Zdaj konkretno je bila sprememba zaznana, signifikantna, se pravi, mislim, da je šlo iz seštevka vseh 8 kožnih gub, katere smo izmerali, ki je bil tam nekje 68, na zadnji meritvi na nekje 55,5, kar je v bistvu, dajmo reči, že v nekem zgornjem rangu, če malo primerjamo tudi elit tur kolesarjev. Ja, moj kolega Simon mi je ukradel moje želje, se pravi, samo uživaj. Jaz mislim, da se že tekom tega procesa, kakor smo se v bistvu o obrokih pogovarjali, se pravi, zelena ti je postala zelo domača in treningi, ki so v bistvu tudi neka simulacija tekme, so ti tudi verjetno postali zelo domači in če boš v bistvu to prenesel na le etap v pač takšnem zagonu, kot se delajo tudi treningi, mislim, da nobenega nič ne rabi skrbeti. Aha, to je bilo, ne? Aha, ok, kako mi sem ga slišal. Aha, hitrej, ok. Morda lahko to kako pospešimo. Na to gledam kot na nekaj v bistvu najbolj pozitivnega. V bistvu se mi zdi to res najbolj pomembna stvar, ki se ti je zgodila, ki te je definirala kot človeka v prvi vrsti. Zaradi tega, ker se mi zdi, da si prvič v življenju našel res neko svojo strast, nekaj, kar te žene naprej, nekaj, kar ti daje smisel in najbolj pomembno, kar ti vliva samozavest, ki si jo tako prokleto rabil. Veliko potrpljenja. Ne, naučila sem se res ogromno. Predvsem to, koliko je potrebnih enih odrekanj, ene predanosti in v bistvu discipline, da se lotaš katerekoli stvari v bistvu v življenju, če želiš biti v njej uspešen. In to ti tako kot človek imaš v sebi in je
neverjetno, s kakšno lahkoto v bistvu posegaš po vsem tem. Ker sem jaz frustrirana zraven, ko gledam, ker tako, moj bog, pojeti 3 piškote, ampak ti praviš, ne, mi piše v planu, ne smem. In se tega dejansko držiš in tako, ne vem, spoštujem te zaradi tega in ja, v bistvu cela družina se pa s tabo uči. Učimo se jesti zelenjavo, učimo se jesti polnovredne obroke in v bistvu ja, skupaj s tabo malo bolj zdravo živimo. Mislim, kot kolesarja je bilo več trenutkov, ko sem me spravljala v stisko, še pač do 1 leto nazaj, ker sem v bistvu sam gledala, kako hiraš in kako v bistvu zgubljaš na neki moči in ja, ta dogodek Letap, ki je bil v bistvu ena ful težka izkušnja za vse nas. In v bistvu, ja, to je prav projekt, kako se ne lotiti v bistvu nekih stvari sam na začetku, ker seveda partnerjev nihče ne posluša, če ste tako trmasti kot Robi. In odkar je pa pač v to zgodbo vstopila podporna ekipa trenerjev, dietetikov in tako naprej, se je pa v bistvu stvar korenito spremenila. Zdaj sem lahko tudi jaz mirna, zdaj vem, da je Robi v dobrih rokah in ga vidim, kako končno spet žari. Ker mogoče mu je to vmes, ki je delal stvari narobe, začel jemati življenjsko energijo, jo je zdaj spet dobil, mislim, si jo dobil nazaj in se mi zdi, da si močnejši kot kadarkoli naprej. Fenomenalno. Ugotovila sem, da imam lahko še en naziv. Super mi je bilo spremljati ta projekt v bistvu, kaj tako noben se mi zdi, se ni zavedal, kam lahko vse to pelje, ampak smo ga sprejeli kot del družinske zabave in zdaj kot glavna snemalka imam tudi že asistentko Lejlo, ki fenomenalno opravlja svoje delo. Ja, in mislim, da ljudje že vejo, da prihaja Nina, ok, stvari se snemajo, tako da zdaj gre za res. Vzem si ga na easy, vzem si ga na easy. Ne, res to, da celo leto si garal za to, da si tukaj, vse, kar si naredil. Zdaj pa to je tvoj dan. Mislim, obožuješ kolo, obožuješ dirke in vzem si ta čas, ki ti ga noben ne more vzeti. Rezultat vsaj zame, veš, jaz nisem tekmovalna tako kot ti, ampak rezultat je zame nepomemben. Zame si pomemben ti, tvoji občutki in zame si itak že zmagovalec. Tako da, no pressure, samo uživaj, ljubi. Ja, ne preveč dobri. Lani je šlo veliko stvari narobe, predvsem zaradi tega, ker nisem bil oziroma nisem poslušal ljudi okoli sebe. Koga? Ja, in sem treniral na pamet, brez nekega vodstva in tako naprej, brez znanja. In Letap je na koncu sezone, ponavadi se pravi septembra, ker se že utrujenost nabira se meseci izčrpavanja telesa in vsega in se je pač zgodilo, kar se je, da sem v bistvu 40 km vozil skozi Krče in takrat je v bistvu nastal cel ta projekt, takrat je nastala cela ta želja, da se to naredi malo boljše, malo bolj pametno, če tako rečem. Spomnim se, ko sem se vozil skozi vasi s temi Krči, ljudje so ploskali in so Krči še za nalašč najbolj takrat prijeli. Spomnim se, ko sem prišel na Jelenov klanec mimo vas, mimo otrok, tako v bistvu tudi otroka sta še zmeraj nedolžno spodbujala za njih, v bistvu ni bilo pomembno, da je to slaba uvrstitev, kakor je bila zame, ampak vseeno ta nek občutek v meni, ko sem šel mimo, pogledaš te vaše obraze, kako pač preslikaš si neko, da so vsi zdaj nezadovoljni, tako kot si ti sam sabo nezadovoljen in je res bilo težko, tako da evo, tle smo, zato to delamo, da bo letos drugače, pa da vidimo. Ja, v bistvu cela sezona je bila zanimiva, kje smo začeli že v Umagu, je bila takoj po 2 tednih priprav s Human Performance centrom, takoj prva dirka. Vsaka je bila posebna, vsaka je naredila eno novo stopničko. Prvi del sezone je pripeljal do nekje, zdaj drugi del sezone se mi zdi, da še malo se je dvignil nivo, da bomo res, oziroma da bom pripravljen na ta Letap. Zapomnil si bom pač vse treninge, to svojo Katarino tle, iz smeri Polhovega Gradca gor na Sveto Katarino, Topol. To je trener Simon točno vedel, kje živim in je točno vedel, da je to najbližji klanec v roku nekje od 10 do 15 minut dolžine, odvisno kako močno pritisneš. In po moje znam to na pamet, tako da ta moja
Katarina, ki je ime tudi moje tašče, by the way, je res posebna. Pomnil bom valjda celo sezono tudi po novem kolesu, to je nepozabno, po vseh navijanjih vaših, po vseh krednih napisih na vsakem vzponu v Sloveniji, pa v bistvu vse dirke, ki sem sam sebe presenečal letos. Ja, zdaj sem v bistvu v eni fazi, kjer je utrujenost mogoče še najmanjša do zdaj, zaradi tega, ker smo tako zvani tapering fazi, kot rečejo to trenerji, se pravi, da se pripravljamo na dogodek z manjšo količino treningov. Tako da utrujenosti zdaj, hvala Bogu, ni. Glih danes sem na treningu to preveril. Motivacije ne manjka, zaradi tega, ker tako, kot sem rekel, lanski demon je velik in ga je treba premagati, se pravi, gre za dirko samim sabo. In jaz sem pripravljen, po moje, mislim, siguren sem, da nikoli nisem v življenju še bil tako pripravljen fizično, psihično, pa zdaj se malo že začenja, tudi zdaj, ko tole snemamo, je nervoza nastaja, ko delam posnetke na lani, se čustva pojavljajo in tako naprej. Pa glej, kot ti, Nina, rečeš, dihalne vaje, vizualizacija pa pičine. Ja, mislim, strah me zmeri redko, so se letos pojavili krči oziroma skoraj nikoli, ali pa sam zametek in če sem samo začutil od krča, je bila to takoj preplašenost v glavi, tisti spomin, ki ti od v bistvu cel spodnji del telesa, kot da bi bila vse ena mišica in vse drži skupaj in moraš voziti, mislim, ne rabiš se bi lahko stopil dol v končni fazi, ne, ampak jaz sem pač pregural do konca. Ta spomin je ostal, tako da tega me je najbolj strah, da bi se kaj takega zgodilo letos. Ampak tudi trener mi je danes napisal, da gre za verzijo Robi 2.0, tako da s tako podporo družine, trenerjev in vseh okoli, mislim, da bo šlo. Ja, se ni zdaj nekega pritiska, ne bi rekel, da je tak pritisk, pač zgodba je nastavljena na to, ampak je še zmeri nastavljena, kljub temu, da sem jaz rekel, zmagal bom letap, je še zmeri nastavljena. Mislim, to je naslov, a ne? Ampak zmagal bom letap kaj? Zmagal bom letap zase, zmagal bom lanski letap, naredil bom stopničko naprej, a ne? Zdaj, če bo rezultat dober, bomo pač neverjetno veseli. Jaz verjamem, da za zmago nad lanskim sabo bo tudi rezultat tak, kot si ga želim. Ja, pač moja izkušnja kaže na to, da je ključni segment prehrana in trener. Ne morem drugega reči, lahko mi kdo reče, ne vem, da jim delam reklamo, ampak preprosto je moja izkušnja taka. Lani je bilo tako sam, katastrofa, letos cela sezona brez enega problema. Lahko bi se mogoče sam pozanimal o tem, ampak dvomim, pač oni imajo izkušnjo, da tudi v tisti fazi, ki ti več ne vidiš naprej, oni imajo toliko primerov, s katerimi so se soočili, da ti še zmeri lahko ponudi rešitev. Ne? Predvsem je pa pomembno to, kot sem prej rekel, da najdeš ljudi, s katerimi delaš, ki ne bojo delali s tabo zaradi rezultata, ampak zato, da skrbijo, da so ti dobro počutil. In to je tista glavna faza, da se dobro počutiš na kolesu in potem bo rezultat prišel zraven. Če boš pa delal zaradi rezultata, boš pa pač končal tako, kot sem jaz lani, mogoče bo 1-2 leti šlo, tako kot je šlo tudi meni na začetku, vse super, pa ni bilo nobenih težav, ampak pol se nekje ustavi, če je vse sam rezultat. Važno je, da uživamo na kolesu in pol pride rezultat. Nikoli ni prepozno. Ja, nikoli pa ni prepozno, ne? Tako da zdaj tle delam eno zgodbo, pa bi lahko kdo rekel, da izživljam neko, ne vem kaj, drugo pomlad, ali kaj se temu reče, ampak se nisem še toliko star. Ampak ne delam to zaradi tega. To je res cela zgodba nastala iz tega nekega na tleh, ko si sam nekaj maštal, pa pač ni šlo skozi in zdaj najdeš rešitve in se pripraviš na to, da bo letos drugače. To lahko prepišemo na karkoli, ne samo na kolesarstvo, lahko prepišeš na svojo službo, na svojo družino, karkoli. Pač poiščeš problem, najdeš način, kako se ga lotiti, sam s pomočjo, večinoma pač je zmeri pri vsaki stvari žal pomoč tista, ki pomaga, ne? In pol imaš cilj in popraviš, to je to. Sem ponosen sem nase zato, ker smo ustvarjali mi skupaj vsi, tudi družina, pač eno zgodbo, ki se je zdaj preselila pač na YouTube, na omrežja in se snema neke videe, ki si ne misliš sploh, kaj bo z njih nastalo, nimaš nobenega oportunizma iz tega, nič nimaš, pač daš to gor, ker verjameš v to zgodbo, ki si jo napisal doma za računalnikom, ta nek scenarij, neke zgodbe. In potem ne govorimo o nobenih finančnih stvareh, ampak govorimo o tem, da ljudje hodijo do tebe in ti govorijo, da zaradi tebe grejo na kolo. Ja, Pogačar, Roglič, vsi jih obožujemo, idoli, ampak oni grejo zaradi mene na kolo. In to je bistvo, zakaj smo to začeli delati. Se pravi, da lahko človek vidi, da se da, pa da lahko zaradi tega verjame, da tudi on lahko gre na kolo.
Tokrat 2 dni prej, ki jutri ne bo cajta, gremo že prej na letap na otroško dirko, tako da evo ena manj priljubljenih aktivnosti kolesarstva, ampak vseeno je treba to narediti, da bomo aero. Evo, še zadnja aktivacija pred jutrišnjo dirko. Velikokrat me sprašujete, kaj jem dan pred dirko. Evo, danes zjutraj sem začel z malo bolj manjšim zajtrkom po planu. Izogibam se vlakninam, a recimo nekje 90 do 100 gramov cornflakesa, potem ena merica whey proteina od Enduranza in pa mleko. Zmešaš, ješ in že počasi začenjaš za akcijo, zato ker je še zdaj aktivacija, bo glavni del po njej, ker začnemo že z regeneracijskim obrokom, predvsej bogatim s hidrati. Evo kosilo, 150 gramov testenin, 150 gramov piščančka pa en sok, tako da filamo zaloge. Evo, to je to. Dobro sem dirko. Veliko moča. Evo, to je pa zgodnje darilo za tatkota. Ker imam ponedeljek nekdo takoj dan po največji tekmi, rojstni dan. Vsi so super. So dobro, ne? Niso prav velike majice. Kaži, dvigni se. Dobro. Wow, bravo, bravo. To je ful dober prišel. Hvala. Koliko imaš? Pokaži, kaj daš? Od koga je to? Super. Moje smo najmanjši. Oh, wow. Kaj je ta maca? 103. Evo, malca, cornflakes z jogurtom, pred večerjo novo loading delamo na polno. Evo, predzadnji obrok, danes loading 6 tostov, malo klobasce, piščančje za beljakovine, bananca, marmelada, 2 veliki žlici, pa 3 deci soka z veliko hidrati. Evo, tole sedimo z dolenskimi prijatelji in tjele imamo po večork, ne? Zdaj ga bomo pojeli. Skratka, gre z dolgovinim sirupom, ne? Dobro jutro, spet butam cornflakese, vsi še spijo. Velikih je bilo več, kot se je zdaj pokazal. Še 2 uri pa pol pred dirko. Akcija. Še nisem nikoli nič rekel o teh čevljih, z vatu. Skratka, noro udobni, super performance in vse to. Jaz sem ful vesel, da jih imam, ker nosim barefoot drugače in je ful fajn, ker so širši kot ostali kolesarski čevlji, kar pomeni, da ne tišči prstov skupaj. Tako da upam, da Zoatu danes zmaga. A bom to jaz ali bo pa en drug, a ima tudi Zoatu. Tako da ima Zoatu danes dobre šanse. Včeraj je takole luna svetila isto, danes pa sonce. Vajce. Kako si spal? Živčki?
Censko. Leli, pokaži majčko. Čau, ljubezen. Ajde. Ajde, srce. Noben ga ne ujame. Skupaj pesti. Zatlačila pa pol. Oliver! Kje pa je Oliver? Oliver! Wow! Ajde, Robi! Dajmo, dajmo! Ajde, Robi, daj! Maš to, daj! Bravo, Robi, daj! Lej, evo, klesop. Ajde, piči! Ajde, srce, ajde! Bravo, Maška! Piči zdaj! Gremo! Ajde, Robi! Ajde! Tem spredaj vodnika, kolesarja vodnika. Tako. Ja, to je bilo zanimivo. To je verjetno potem ta vodilna skupina, ki prihaja za ličnom. Ne? Mogoče boš ti odkril, kdo je to. Ja. 332, mislim 332. Le prihaja. A ja, pa ni Iz šlo ozadja dovolj hitro. pa velika grupa, oziroma velika, približno zopet 7-8. Idemo v sponu in da tisti, ki so že enkrat odpadli. Da bi se to v Sloveniji zgodilo. Za konec morda ste še ne bi bil ravno na tej dirki. Na dirki. Morda za tiste, ki ne poznajo tako dobro kolesarstvo, lahko povejo, da je Tour de l'Avenir nekako Tour de France za mlade kolesarje in Ne, zdaj bo po mojem, gledaj. V celi skupini. Ajde,
Deva, stisaj, še malo. Proti Jamniku, ko smo šli, je gospod Hočevar tlele vlekel. Ampak Oreng vlekel, da sem jaz na drugi poziciji bil vmes že tako, bomo malo spustili. Se ga ni šel malo bolj nazaj. Ma tako mi je bilo udobno, veš, varno. To pa je, varno pa je bilo. Ker mi dva sva prišla na klanc prva, ne? Ja. Pa še dober ritem si začel klanec. Pa si pa mohal štiric mene pelo. Ja, mohel pa v easy. Mohal pa je me gledati. Zdraven. 17, pa tretji v kategoriji. 16. Strmica je bila prestrma. Jaz sem jih še drl, na koncu sem jih imel 50 metrov, sem pa tako spustiš slabo. Čist nimam še vtisov, pač boljše je lani, to je važno. Jaz mislim, da na mali progi bi komod sodeloval za višja, takole pa pač mi manjka še nekaj teh kilometrov v nogah, te nekih. Veš, tako kot drugi že nekaj let delajo. Je bilo 1 leto premalo, ne? Pač razlika enormna, valjda, da ti prideš v 3 urah 130 km, v bistvu ne preveč za prvimi. Ne vem, koliko je bil na koncu zaostanek, ampak se nima veze, oni so pač še zmeri toliko dobri fantje, da se pač ne da. Dame in gospodje, moški B, 35 do 39 let. 3. mesto, Robert Korošev. Na 2. mesto, Andrej Draxler. Ti rabimo prvega, Klemen Jančan. Klemen me je grdo pogledal, jaz pa gledam, kdo me najgrše gleda. Ko sem rekel 3. mesto, oprosti Klemen. To je bila samo igra besed. Bravo, bravo. Robert, Andrej in Klemen. Bravo! In hitimo naprej k ženskam B. Ja, tole je kategorija, v kateri... 2 dni po etapi. Nekako se ne moremo tresti občutka neke groze ali pa žalosti ob dogodku, ki se je zgodil na etapi. Mi, tekmovalci med dirko, nismo vedeli nič, po dirki tudi ne. Začele so krožiti govorice, smo čakali na uradno informacijo, na podelitve. Potem vso veselje ob lastnih uspehih je zamenjala groza, žalost, sožalje svojcem, vsem, ki so kolesarja poznali. Žal mi je, da se je to zgodilo, nimam besed.